Jesenska razstava v galeriji Prešernovih nagrajencev je posvečena fotografom. Šest fotografov se predstavlja v dveh nadstropjih. Šest fotografov, ki so od leta 1947 pa do leta 2020 dobili nagrado Prešernovega sklada ali Prešernovo nagrado. Prva nagrada za fotografijo je bila podeljena 1977 fotografu Jocu Žnidršiču, torej 30 let po tem, ko so začeli podeljevati Prešernove nagrade ali nagrade Prešernovega sklada. Zadnja nagrada leta 2020 je bila podeljena Stojanu Kerblerju za življenjsko delo. Poleg teh dveh lahko na razstavi vidimo tudi fotografije Milana Pajka, Toneta Stojka, Borisa Gaberščika in Zmaga Jeraja. Šest fotografov v tem razmaku je zelo malo fotografov, ki so bili nagrajeni. Zakaj tako, bomo poskušali odgovoriti v katalogu, ki bo predstavljen v času te razstave. Razstava je nastala v sodelovanju s Kustosom Gorenjskega muzeja, Damirjem Globočnikom, in je zasnovana tako, da je pet avtorjev predstavljeno s po 20 fotografijami, 10 iz obdobja, ko so bili nagrajeni, in 10 iz zadnjega obdobja, Zmago Jeraj pa je predstavljen z 10 fotografijami. Velik del razstavljenih fotografij je iz stalne zbirke Galerije Prešernovih nagrajencev. Joco Žnidaršič je eden osrednjih predstavnikov novinarske fotografije pri nas. Uveljavil se je že v 60-ih letih kot fotoreporter pri Tribuni, od začetka 70-ih let pa je bil fotoreporter in urednik fotografije pri Delu. Pravil je pionirsko vlogo pri sprejemanju nekaterih sodobnih pristopov k novinarski fotografiji, kot so se seveda uveljavili v tujini, recimo pri fotografski agenciji Magnum v ameriški reviji Life, pa v znameniti razstavi The Family of Life, ki je bila v New Yorku že v 50-ih letih. Pred objektivom Žnidaršičevega fotoaparata so se zvrstili res zelo različni športni, kulturni, politični, gospodarski in drugi dogodki. Kot fotoreporter Dela je imel tudi priložnost, da je med prvimi obiskov Kitajsko, Tajsko, Iran, Afganistan in pa druge države. V enem od intervjujev pa je poudaril, da mu je bila najbolj pri srcu socialno angažirana fotografija, med športnimi dogodki pa je recimo najrajši fotografiral zimske prireditve. Nagrado Prešernovega sklada je kot prvi med fotografi tudi prijel za ta neko socialno angažirani sklop svojega fotoreporterskega delovanja. V utemeljitvi je mogoče tudi prebrati, da je bil s tem tudi glasnik človečnosti. Bil je pa tudi med prvimi našimi fotoreporterji, ki so načrtno snemali fotoeseje oziroma fotoreportaže. To so skupine fotografij, ki so povezane v neko zgodbo, in tudi edini Slovenec, ki je za fotoreportažo prejel nagrado na uglednem svetovnem tečaju World Press Photo. Tudi po upokojitvi seveda ni nehal fotografirati. Posvetil se je barvni, rekel, fotografiji in izdajanju monografij. Boris Gaberščik je nagrado Prešernovega sklada prijel za fotografije iz dveh ciklusov, Solve et Coagula in Von Diesen Welt, ki jih po motivni plati lahko označimo za tihožitja oziroma za kompozicijske študije, v katere pa fotograf presenetljivo združuje vsakdanje, pozabljene, zavržene predmete, ki pa s tem, ko jih nekako izbere in povzdigne, fotografira, ko dobijo neko estetsko in pa sporočilno vrednost.
Naziv Solve et Coagula, naziv ciklusa, je dejansko alkimistično geslo, ki pomeni nekako raztopi in združi, oziroma razbi in pa sestavi, tako da nas Boris Gaberšček s tem nekako opozarja, da je tudi fotografija na neke vrste alkimistični proces, ko se veliko zapiše fotografska slika samo s pomočjo svetlobe in se potem razvije s pomočjo laboratorijskih postopkov. Zanimiv je pa tudi drugi ciklus von Diesenwelt, z nemškim prevodom bi to pomenilo od tega sveta, saj se s tem ciklusom nekako, saj na prikrit ali pa neposreden način, loteva tudi kritike veliko družbenega stanja, v katerem se nahajamo. Tone Stojko je na fotoreportersko pot stopil leta 1968, ko je prvič fotografiral študentske demonstracije v Ljubljani, od začetka 70-ih let pa je bil fotoreporter pri Mladini. Približno v istem času pa se je odločil, da bo načrtno fotografiral tudi gledališke predstave, eksperimentalnega gledališča Glej, mestnega gledališča, Slovenskega narodnega gledališča, in za svoj gledališki opus je tudi prejel Prešernovo nagrado. Manj znan podatek pa je, da se je Tone Stojko ves ta čas ukvarjal tudi z portretno fotografijo, med drugim je tudi avtor ikonskih portretov Fidela Castra, Tine Turner, Alfreda Hitchcocka, od leta 1996 pa načrtno fotografira tudi Prešernove nagrajence, ki jih vidimo na razstavi. Stojan Kelbler je avtor izjemnega fotografskega opusa o življenju Haložanov, ki je začel nastajati že sredi 60-ih let preteklega stoletja. Tedaj se je odločil, da bo fotografiral kmečke obiskovalce, ki so trikrat na leto prihajali na sejme na Ptuj. In tako je nastal ciklus Portreti s ptujskih ulic. Nekaj let kasneje, leta 1972, pa se je odločil, da bo Haložane začel obiskovati pač v Halozah v njihovem okolju in da bo fotografiral širokokotnim objektivom, ki pa zahteva večjo bližino, rekel, neposreden kontakt z portretiranci. Zato je pač navezal z Haložani nek pristen, prisrčen odnos. V fotografijah vidimo, da ti ki sproščeno, brez zadrege, pozirajo pred fotografom. Ne glede na to, takrat je bila tukaj še precejšna revščina, so ljudje srečni, zadovoljni, nekako harmonično vključeni v okolje, v katerem živijo in povezani z življenjskimi procesi. Eden od njih pa je bil tudi kolinjenje, skratka koline, ki je tretji oziroma zaključni sklop tega velikega Kelberjevega ciklusa o Halozah oziroma Haložanih. Ko pa je Kelber ugotovil, da se je način življenja tudi v Halozah spremenil, moderniziral, je tja prenehal zahajati in se je posvetil drugim ciklusom. Eden od njih so bile fotografije v tovarni Aluminija v Kidričevem, kjer je bil zaposlen. Fotografiral je tudi portrete svojih fotografskih kolegov, pa kurente na Ptuju, Ptujskem polju.
Od leta 2008 pa načrtno fotografira ptujska dvorišča. To so ciklusi ptujska dvorišča, minljivost in pa pozaba. Milan Pajk spada med fotografe, za katere velja, da si delijo prepričanje, da fotografija ni zgolj dokument oziroma natančen prepis tega, kar se nahaja pred fotografskim objektivom, ampak je tudi sredstvo oziroma ena od možnosti izražanja oziroma izpovedovanja lastnega notranjega sveta. Njegova fotografska estetika je bila v začetku tudi zelo povezana z filmsko sliko, tako da je bil med tistimi fotografi, ki so v 70-ih letih prekinili veliko spregledajočo produkcijo fotografskih klubov. Nagrado Prešernovega sklada je dobil za črno-bele fotografije, navzven veliko majhnih, drobnih formatov, ampak vsebinsko izredno prečiščenih in pa poglobljenih motivov. Gre za serijo Travelog iz let 1974-1977, ki bi nekako lahko označili za fotografski popotni dnevnik, vendar fotograf ne beleži turističnih ali dokumentarnih zanimivosti, temveč poskuša z motivi izraziti veliko lastne občutke ob soočanju z motivi. Zmago Jeraj, ki je prijel Prešernovo nagrado za življenjsko delo, je v fotografiji videl enakovredno sredstvo likovnega izražanja, slikarstvu, ilustraciji, risbi in pa grafiki. Kot akademsko izobraženi likovnik je odigral tudi pomembno vlogo pri tako imenovani fotografiji Mariborskega kroga, to je fotografiji, ki se je oblikovala v sklopu fotokluba Maribor, za katero so bili značilni malce bolj prazni, opusteli motivi, ambijenti, pa izrazito črno-bela estetika, ter črn rob, ki je pravzaprav Jerajeva zasluga, namreč med študijskim iz popolnjevanja v Londonu si je ogledal tudi razstavo znamenitega fotografa Henryja Cartiera Bressona in ta črn rob, to je dejansko znak, da je kopiran oziroma razvit cel kadar brez izrezov, je predstavil tudi fotografom Mariborskega fotokluba, ki so ga sprejeli. Večina Jerajevih fotografskih ciklusov ima svoje usporednice tudi v njegovih slikarskih kompozicijah in pa seveda tudi obratno velja, razen ciklusa Krivoustneži, to so fotografije Mask, Maškar na Ptuju in pa v Mariboru, ki jih je fotografiral tudi od 60-ih let dalje, ter teh njegovih zadnjih fotografij, digitalnih fotografij, ki bi jih lahko imenovali fotografike, to so fotografije, ki so na naši razstavi, namreč s pomočjo računalniških orodij je Zmago Jeraj vplival recimo na barvno intenziteto in tudi ustavljal nekatere nenavadne, celo absurdne motive, ki jih v naravi ne bi srečali.